V nedeljo, 23. julija, se je s predstavo Mario in čarodej Slovenskega stalnega gledališča iz Trsta, ki so jo za festivalski finale postavili na plaži v Simonovem zalivu, zaključil jubilejni 30. Primorski poletni festival. Po dveh tednih so se festivalski vtisi razjasnili. Majhna organizacijska ekipa, po besedah predsednice Društva Primorski poletni festival Neve Zajc, manjša kot je prstov ene roke, je v petek, 4. avgusta, na novinarski konferenci povzela vtise in preštela rezultate. Išlo se je dobro, prva ocena je zelo dobra. Zelo dobra predvsem zato, ker nismo razočarali občinstva, ker smo imeli večino predstav, ne večino, nekaj razprodanih, večino predstav pa najmanj 80-odstotni obisk glede na razpoložljiva sedišča in predvsem zelo zadovoljne ljudi, kajti reakcije so bile druga za drugo so bile izjemno, izjemno dobre. To je prva stvar. Drugo je to, da smo zadovoljni, da smo nekako oblikovali že kar malček neko formulo, se pravi, da damo prostor temu festivalu julija, da ga ne podaljšujemo v mesec avgust. Nekoliko bolj omejeno število predstav, predvsem zaradi sredstev, zato pa predstave, ki so prav gotovo dražje, ampak ki bi sicer ne prišle v ta prostor, tudi zaradi tega, ker odri na obali niso primerni za vse. Skratka, znova smo odprli 9 prizorišč, ki v minulih letih niso bila uporabljena in dokazali, da lahko festival delamo v ambientu in da so nekateri ambienti tako dobri, kot je bila plaža San Simon v Izoli, da prinesejo presežek. V treh tednih je festival na različnih izbranih zunanjih in notranjih prizoriščih v vseh 4 obalnih občinah ponudil 12 predstav. Letos je bil sicer po odpovedi sodelovanja gledališča Koper, ki za festival ni imelo več dovolj energije, izveden v samostojni organizaciji Društva Primorski poletni festival, ki pa se je soočalo s časovnimi, kadrovskimi in finančnimi izzivi. Kljub temu organizatorke letošnjo sezono zaključujejo spodbudno, s pozitivno ničlo. Strani občin je bilo 50.000 evrov in smo k tej cifri začeli kopičiti še ostala sredstva in to so predvsem sponzorska in partnerska. In tako je prišlo do te končne cifre 91.000 evrov pri prihodkih, žal pa ravno toliko tudi pri odhodkih, ker je šlo za precej velik projekt. Šlo je namreč za 12 predstav. Pogosto niso bile v gledaliških prostorih, kar je pomenilo, da poleg avtorskih honorarjev morate izdatkom prišteti še vso tehnično in drugo potrebno opremo za izvedbo predstave. Od stola, na katerem so pač naši gosti, publika sedela, do mikrofonov, do ozvočenja, do vsega, kar je potrebno, da se magija gledališča tudi zgodi. Danes še ni jasno, kakšna je prihodnost festivala. Letos smo videli 30. edicijo, to je 30 let dela entuzijastične ekipe, ki je pravzaprav vzgojila gledališko publiko na obali. Kako se kaže prihodnost? V tem trenutku se pravzaprav ne kaže, ker nimam nikakršnega argumenta, da bi lahko rekla, da se kaže. Verjamem pa, da se ta zgodba lahko nadaljuje, ker je bila vendarle z letošnjo sezono dokazano ali pokazano to, da se da delati in da ima predvsem publiko, ponavljam ves čas publiko, ker publika je najpomembnejša. Verjamem pa oziroma prepričana sem, da bi bilo treba poleg ocene, ki jo morajo dati glavni financerji, to so 4 občine, da bi bilo treba prav z njimi določiti smer za prihodnost. Po moji oceni je to lahko samo vsaj delna profesionalizacija, zaradi tega, ker ta omogoča varnost projektu in pa kontinuiteto, brez katere dobrih projektov ni. Društvo Primorski poletni festival svojo festivalsko dejavnost dopolnjuje tudi z aktivnostmi v času gledališke sezone od septembra do maja, ko organizirajo prevoze na gledališke, plesne in glasbene predstave gledališč po Sloveniji, Italiji in na Hrvaškem. V dobi vse večje digitalizacije in priljubljenosti kratkih vsebin na družbenih omrežjih so knjige za mnoge ljudi še vedno najboljši pobeg iz resničnosti.
Danes so poleg papirnatih knjig na voljo tudi zvočne in digitalne različice. Tako lahko izberemo svoj najljubši način uživanja v knjigah. Bralna kultura v slovenski Istri je na visokem nivoju, kar se odraža že v obisku knjižnice in številu izposojenega gradiva. Ponavadi posegajo po leposlovju, zdaj v poletnih časih pa zaznavamo, da prevladuje lahkotno branje, torej razni romani, slikanice in podobno. Se pa na nacionalnem nivoju zelo trudimo za dvig bralne kulture, zato so ustvarjamo portal dobreknjige.si, kjer lahko gotovo vsak najde kakovostno literaturo, ki je prilagojena njegovim željam. Torej, portal dobreknjige.si so ustvarjamo slovenski splošni knjižničari z raznimi bralnimi namigi o dobrih knjigah. In vsaka knjiga ima tudi določene karakteristike, recimo vesela, žalostna, ki opisujejo bralna doživetja. In potem, ko gre uporabnik na portal, lahko odkljuka, kakšno knjigo želi, torej dolga, kratka, erotična, neerotična, razni parametri in potem v portal vrže nazaj gradivo, ki ustreza njegovim željam. Za izposojo knjig v knjižnicah na obali morajo uporabniki plačati letno članarino. Višina članarine se razlikuje od knjižnice do knjižnice, vendar vse ponujejo brezplačno članstvo za otroke. Otroški oddelek v Kopru občasno obišče priljubljena maskota Rovka Čokolovka, ki se igra z otroki in jim podarja sestavljanke, igrače in nalepke. Obstajajo tudi določene storitve, ki ponujajo knjige brezplačno. Poleg fizičnega obiska knjižnice jim nudimo tudi dostop do e-virov. Recimo na Biblosu lahko berejo elektronske knjige na svojih pametnih napravah, na Audibooku lahko poslušajo, torej zvočne knjige, postavili smo tudi knjižnice na plaži in pa razne premične zbirke. Te so locirane na različnih lokacijah, recimo domovi upokojencev, zapori, torej so namenjene tistim ljudem, ki nimajo omogočenega dostopa do knjižnice in se tudi redno posodabljajo. Torej, naredimo en nabor gradiva, za katerega mislimo, da bi ustrezal uporabnikom in potem ga sproti posodabljamo. Torej, konstantno smo v stiku z njimi. Oni rečejo, ok, mi smo to že prebrali, dejte nam prinesti nekaj drugega, recimo, ne vem, v zaporu nosimo dosti tudi psiholoških romanov in priročnikov, da lahko zaporniki delajo na sebi. Dostop do knjig ni omejen le na knjižnice v mestih. Za tiste, ki ne morejo priti v mesto, obratuje potujoča knjižnica Bibliobus. Bibliobus obiskuje kraje v zaledju obalno-kraške regije ter kraje v Italiji in na Hrvaškem, kjer živijo Slovenci, ter prinaša knjige tistim, ki jih sicer ne bi mogli dobiti. Potujoča knjižnica vozi med septembrom in junijem in obiskuje vasi v slovenski Istri, pa vse do Ilirsko-Bistriške občine, Divaške občine, deluje pa tudi zunaj meja Slovenije. Recimo redno obiskujemo na Hrvaškem Umag, Pulo in Buzet, in pa imamo odlično sodelovanje vzpostavljeno z italijanskimi šolami in vrtci, za katere pripravimo občasno tudi kakšno uro pravljic, pa jih obišče naša maskota in njim naš obisk pa tudi dostop do slovenskih knjig ogromno pomeni. Zdaj, posebnost Bibliobusa je, da tam ni zamudnin, ni članarin, ni nobenih stroškov. Obiskujejo nas večinoma otroci pa seniori, večinoma posegajo po leposlovju in zdaj posebnost je, da nimamo tašnega obsega prostora, kot je v fizični knjižnici in zato je gor manj gradiva, predvsem novejše, aktualno gradivo. Nas pa lahko kadarkoli pokličejo voznika Bibliobusa in potem jim dostavimo tudi gradivo iz skladišča. Bibliobus vozi od ponedeljka do četrtka. Na večini lokacij pa se ustavi za eno uro. Potujoča knjižnica ne vozi julija in avgusta. Od septembra pa bo imela nov urnik, ki bo objavljen na spletni strani osrednje knjižnice Srečka Vilharja. V knjižnici članom ponujajo tudi storitev Halo knjiga. Halo knjiga je storitev, ki je namenjena izključno članom knjižnice, ki zaradi začasnih ali pa trajnih razlogov ne morejo v knjižnico ali na Bibliobus. Gre za vnaprej dogovorjeno dostavo gradiva na dom, ki poteka tako, da obiskovalci pokličejo na oddelek za odrasle, povejo, kaj bi brali in pustijo svoje kontaktne podatke, potem pa jih pokliče naš voznik Bibliobusa, s katerim se dogovorijo za datum in uro dostave gradiva, pa tudi potem za prevzem poskrbimo. Ponavadi dostava in prevzem potekata v petkih, ko Bibliobus ne vozi in je storitev seveda brezplačna. Poleti so na obali najbolj aktualne knjižnice na plaži, ki so projekt promocije in spodbujanja branja. Letos delujejo že 9 let. K
Knjižnica na plaži je vzpostavljena že nekaj let in se je izkazala kot odlična podaljšana roka fizične knjižnice, ker ponujemo brezplačno gradivo za čisto vse obiskovalce, torej tako člane kot ne člane knjižnice, posegajo večinoma po leposlovju, tako da je izbor narejen pretežno v slovenskem jeziku, se pa najde seveda nekaj tudi v italijanščini, angleščini, nemščini, francoščini, torej tudi tujih jezikih. Trenutno so v koprski in karanski občini postavljene 4, 2 sta na plaži v Žusterni, ena na novi, ena na stari plaži, na mestnem kopališču Koper in pa v Valdoltri. V Izoli sta 2 knjižnici na plaži, pri Svetilniku in v arheološkem parku v Simonovem zalivu. Koliko ljudi jih obišče v enem dnevu? Od 60 do 80 na dan. Tako da ja, ker otroci so je zelo veseli, ker recimo, ko največja vročina se umaknejo v senco, srce recimo v taki uri, kot je zdaj, ob 11 začne pravljica ob lepem vremenu, tako da potem tudi prisluhnejo pravljici, ustvarjajo na temo pravljice, barvajo po barvanke, kaj izdelujejo, včasih tudi kakšno državno igro igrajo, tako da so res veseli. Pestra izbira knjig privleče tudi turiste. Knjige so na voljo brezplačno. Obiskovalci si jih izposodijo brez formalnosti vpisa in ko preberijo, jih pač vrnejo v knjižnico na plaži ali pa pri nas v mestni knjižnici Izola. Na voljo je 400 enot gradiva. Večinoma je leposlovje, so pa tudi strokovne knjige. So na voljo v slovenskem jeziku, italijanskem, angleškem, nemškem in ruskem. Nekaj malega je tudi v francoskem jeziku pa in v madžarskem jeziku. Tako da se res vsakega nekaj najde, prav tako tudi za otroke so na voljo mladinski romani, pravljice, slikanice, kartonke za najmlajše, tudi tako v različnih jezikih. A ste opazili mogoče turiste, da pridejo sem? Pridejo. Radi obiščejo, sploh jih pritegne ta zanimiva hiška, ki je res taka luškana, rečem jaz. In pridejo, pokukajo, kaj se dogaja, kaj to je, naše punce to razložijo in z veseljem pridejo potem tudi po knjige. Sploh jim je všeč, ker dobijo nekaj v njihovem jeziku, da lahko potem se kratko časijo na plaži s knjigami. V cilju približanja slovenske literature turistom so v Izoli začeli tudi s projektom Beremo Slovence, Slovenci za turiste. V hotelu Belvedere in v gostišču Centrum so omogočili brezplačno izposojo knjig in slikalnic znanih slovenskih avtorjev, prevedenih v 7 različnih jezikov. Knjižnice na plaži niso le prostori za izposojo knjig, temveč tudi mesta zbiranja in diskusij. Tako v arheološkem parku v sodelovanju z Univerzo na Primorskem organizirajo delavnice. Knjižnice na plaži uspešno delujejo tudi v Portorožu. Poleti je obvezen del tudi plaža, bomo rekli, in s tem tudi obvezna oprema ena dobra knjiga. Vsak se rad uleže na plažo in prebere dobro knjigo. Tako da na najbolj zaželeni plaži, v centralni plaži Portorož, ponujemo 2 knjižnični enoti. Ena je na peščenem delu, druga pa je na travnatem. Tam si lahko vsak obiskovalec plaže, popolnoma brezplačno in neomejeno izposodi knjigo, vsak dan od 10 do 6 ure in jo potem, ko jo prebere, tudi vrne. Obalne knjižnice so na splošno zadovoljne številom bralcev, ki jih obiskujejo. Številke kažejo, da imamo dobro razvito bralno kulturo. Imamo dejansko zelo velik obisk. Eni si prihajajo prav sposojati knjigo, drugi pa prihajajo v našo čitalnico in v bistvu to je tudi nekako naše poslanstvo, ne? Širiti ljubezen do knjig in hkrati poudarjati to pomembno vrednoto, ki je znanje. Tako da pri nas se lahko čisto vsak, tudi če nisi član naše knjižnice, prideš se usesti v kakšen udoben kotiček, ki smo ga pripravili, prebrati kakšno knjigo ali pa časopis. V Sloveniji obstajajo tudi knjigobežnice, projekt, ki so ga začeli ljubitelji branja. Vsak bralec lahko v eni od lesenih hišic, narejenih v ta namen, pusti ali vzame knjigo. Spodbujajo tudi k temu, da ljudje v knjigah pustijo sporočila za naslednjega bralca. Lokacije vseh knjigobežnic v Sloveniji so vidne na zemljevidu. Ne glede na to, ali ste ljubitelj leposlovja ali ljubitelj znanstvenih knjig, na obali je dovolj knjig za vsakega bralca. Izberete lahko pravi kotiček ali plažo zase in se sprostite ob dobri knjigi.